How to ruin Instagram picture. Ty pasa mi tie. Tak. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Woo! Vozimo se zdaj že 3 km v koloni. Zelo počasi. Kam pa gremo? Na Bled! Ampak taka kolona je tule, če vidite navigacijo, do Bleda, da katastrofa. 3 km se že furamo takle po centimeter po centimeter, tako da jaz sploh na venki bomo mi avtobusli. Pustimo se. Kam bomo šli. Pustimo se presenetiti, ker za gliha smo gledali, mislim, nikoli pripravljamo za naprej. Gliha smo gledali, gor da imajo take cene, da te vbije. Bilo kam bo šel, bomo plačali 100 euro, vse ne. Se bomo izogibali tega. Da gremo k domu. Edina stopna točka, ki ni vstopnine, je Blejsko jezero. Da bomo se malo v kulo razhudili, pa gremo domu. Končno smo prišli na destinacijo, je Lijamček. Končno. Smo se sparkirali, smo iskali parkir place, ko zmejšanje. Te nas je pa vodilo kul in kul nekaj. Pa do nekih hotelov pa. Hvala Bogu, kartico imamo, gremo zdaj vun uživati. To pa gremo na južno pa domu. Lijamčka previd. Smo ga živo previli. Plačke bo. Zdaj pa gremo. Ohohoho, to morate še pogledati. Kiki Family, nove na hrbni, Kiki Family pika shop. Gledajte, kak je. Z logotom. Jam, ribice. Ribice, le kake so. Bledajo, kjer ribe plivajo. Le kaka, viš kaka? Kame je, moje zanimivo. To imaš doma tudi, pij. Ne. Ne, odmeta. On bi kar race zlomal skup. Race s kamejom na fujca. Lej. Gaga. Gaga. Ja, vidiš, kak smo prevračili. Jaz, ko sem zelena barva, sem jim delicious. Kolke ribe levno na pudne. Fudž mej. To bi bila zanimiva, ne? Mi si prijemo tu pogledat grad pa ne vem kaj vse videl, pa gledata race pa ribe, ko jih imata doma. Poglejte, kaj si ja ti naročil. Liter pira. Liter pira. Mali ga pa tole španamo, na zena nena pobegne. Ne, ne moš hitro to. Evo ga, evo ga. Se pa hitro popapaj. Hitro to daj v usta. Tak. Da vam povem, kuma čakam. Ne, hvala. Kuma čakam, da lijam dobi brateca. Pa mi daš srečno. Da nov misli, da je edini na sveti. Ne. Lijamo se vidi, da je iz vasi všel. Zdaj me pa mali fujtna. Na sečnica rabi pil. Mali me bo pa tudi tak na fujtero, tako da nič na polesti si ga hujšala na konci, ko sem se odločil, da bo. Je liter, ja? O, to si samo štajerci naročil. Ti si pa kmečki fantek, jel? Nisi? Ti si fini, srečko nosiš, ja, for the disguise. For the disguise, tak da se zakriva. To ti sokeci tvoje, jel? Kaj ti je vročo? Vročo, pa tvoje mami je tudi vročo, jako moramo tako bistiko obvladovati tule. Ljam, naš avto ima 250 kojo, ti jih imaš pa 400. Tako težko ga je vladati. In tu na Bledu imamo grmovje. Ful lepo zgleda, zelena voda, polno rib. Škoda, se ne smete kopati. Tako ful lepo je. Pa pa vidiš te znake tule notri, že arjaste. Sad če se vržeš not vodo, rečeš, da ne veš kaj je to. Ali je tuna, ali je riba, ali kaj je to prečrtano. Se vemo, da je ludek, da ne smeš plavati samo. Pa gremo plavati. Jaz sem brala, da poleti bi najlehko plaval na otok. Samo zgleda, da ne smeš, da so pravila spremenili. Niso pravila spremenili, če je že znak. Ti 40 let tam notri arjasti celi. Pa če sem brala, jaz to prej le sem brala. Ti so spremenili pravila, da lahko plavaš. Samo še nisi skopali, ti si znakov ven. Ja. Ti 40 let eno nisi tam notri zakopani pa arjast. Vržeš se vodo, pa bomo videli, če te bo varnostniki prišli rešiti ven. Če se boš pa utopila, te pa so spremenili. Ne, Kristjan, če jaz sem zdaj živa boja.
Ti si submarine. Zdaj pa eno vprašanje za gledalce. Bled ima tak čisto vodo, se kopajo vsaki dan tule. Ko imajo začajno pričiščevalne naprave tu? Vem, da je 50 vprašanje, samo dvomim. Če je to voda, ki je nepretočna, stoji premir, je tako ribniki, samo kaj je to vulki, vulko jezero, ne? Ampak je kristalna. How is that possible? Hitro komentirajte vaše ideje. To the view. That's so beautiful. Za vse tiste, ko radi chillate. Vse veste, kaj mislim, to je the perfect spot for you. Prijete, muziko poknete gor pa chill and that's it. Čekaj, ti je dol padla iz bicikla? Dejo, mami, ki si pa dobila, ti taki nice nahrbtnik, sem se obrni. Kikifamily.shop. To morate nabaviti, nove nahrbtnike imamo, ista cena, kot je prejšnji nahrbtnik, samo kada, to ti je malo bolj zakompliciran. Kikifamily logo ima Kiki v obliki kronice, to morate najti, Kikifamily.shop. Pobegnil sem mamici pa lijamo. Ker se mi ne da več jih prenašal, se nekaj sem se. Tako lepo tule voda zgleda, da moram iti pogledat pa posnet. It's fucking amazing! Wow! Magucci! Lepo zgleda. Samo neke poščanci smrdi. Somebody just pooped here. Pa postal se. People are nasty. Da več pa lepi razgled. Sploh tule iz strani. Na Bled sredino otok. Ko boš 18 let star, ne? Boš dobil tisti avtek tamle, tistiga oranžnega. Lej, takega, pa to bo tvoj prvi avto. Smo te nazaj prišli zdaj k avti, ker mali more rit previt in ni nikjer previjalnih mist, mist na Bledi. Ja, ne bomo dvih rit razvijali, pa tako smo tudi še reče kufaram. To je dve minutke hoje nazaj do avta, pa ni nič problema. Pa na kaki pirček gremo še, ne? Pa na sladoleda. Pa bomo pa verjetno proti večeri šli nazaj domov. Raper v kufarami. Au. Ko si ti 6ix9ine? Ne. Samo tatuje, če ti je treba na glavo speč, tjel. Wow, wow. Ati. De, to je Atio auto, ja. Hitro banano. Planice, lej, že dvojno planice si postal. Ati. Ja. Hitro. Ati. Mami bo banane pojedla, pa gremo na pijačo, pa na sladoled. Ajde. Ja. Auto ima pa art. Art stvari, art pieces. Wow. Evo, nosečka, to je nosečka, ista ko Sančo. Postavi se zravno. Evo. That's what I call damn art. Poglejte. Vse je vun zdolbljeno. Nina Špolar 2020. Alba Liam, kaj pa praviš na toto, le? To, ta slikica je pa bombastična. Kaj da je prav, viš to? Kode? Le, kaj da je prav, če takle nareš. Pauziral sem video. Hjecam se. Šibajmo dalje, leto. Opica. Tak pa lijamo faca zgledati znotraj. A pa sanjina. Prišli smo zelo nazaj sem. Tu imajo še bolj solidne cene, niso tak nekem drage. So drage, ko hudič, ampak se še da preživeti. Se zmenima, da boš priden. Ja, priden biti. Pa, kako pivo lete not. Gor ta do stropa. A, ti se lahko prevoši, ko je danes celi dan na Bledi. To se bo pol čez rit vunska dilo, ko bomo spet šli na sprehod 3 km 4. Ja, ti pa sokeca pa vodo. Poglej, kak je mami dobila servirano. Mami ima rada samo sladkobo. A, ti pa sam vidi. Tak, how to ruin Instagram picture. Liam, špocni gor, špocni. Hitro. Vdari gor. Tak je, vrži svoje flaško gor. Narej, reklamo za tvi šejk. Opa. Pa se bo ta izljubila. Taki prelepi razgled, Bled. Tule napis Bled. Nekaj ti moram povedati. I'm just fucking with you. Veste, kaj mislim, skoraj sem jo zaprosil, pa sem denial.
Iščemo, ti si srček, tanko se vsi slikajo, pa nikjer ne najdemo. Frustrating, okoli in okoli smo že šli, zdaj še pa na unu stran, ampak srčeka ni nikjer zavijet. Tam je ti si srček, ko bi naj bil uničen, vandali so ga uničili. Tak da ja, date vsi predloge notri v komentarje, to hočem vidjeti. Na kak način bi Kiki zaprosil Sanja za poroko, pa kje, pa kak. Kiki ja to zanima, predlogi so dobrodošli. Podpirajte kikifamily.shop, tam ročite izdelke, kjer Sanjina poroka bo zelo velika in rabim dinarčke. Jecam se, mater se zmatra, to ti brejk gor. To ti ga malega za peciklom t-shirt, ko ima 60 kg zravno. Pecikl ima 55, lijem pa 5. Smo natovorjeni. Šivamo zdaj po časi do avta. Z mamici smo se zmenili, da jaz razstavim vozeka. Mami pa gre plačat parkirnino. Me prav zanima, kako bo to izgledalo. Evo tamle, plačuje v koti. Tamle plačuje. Da vidimo, če je bo ratalo. Ker sem ji mogel cel postopek razložiti, kako se plača. Ker glih ne zna. Ti je ratalo? Tole pa to sem dobila nazaj. Si zihar, da si plačala? Ali si preplačala? Ne, točno sem. Vprašaj, če je bo. Idi vprašat. Ko? 7,20 €. Idi vprašat parking, če je bilo za koronavirus, kaj bilce, ne? Jaz hočem popust. Oh my god, tako hoče, da je švicno razran. Sančo je plačala tudi drogi bled. Koliko si rekla? 7,20 €. 7 € za moj avto. Pa ko si, ono vse nimamo Ferrarija. Bomo vprašali mašino tule. Gospod mašina, se vam zdi normalno, da smo mi plačali 7 €? Ja. Boli ga kurat. Daj no, popust mi, daj. Kikifamily.shop, tam se naroči. Pa me spusti mimo. Tako da vidite, če mašina reče kikifamily.shop, da bo kupil neke izdelke, te morate tudi vi. Ajde, gremo, gremo, naročite vse, kaj imamo. Pa ste legende. A ja, majce pa pridejo v torek. Tako da v torek bodite pozorni, ker bomo dali vse majce gor. Tako so nam javili o oni, ko to rihtajo. Oh shit, s kjer stran pa moram zajeti? Dul. Uaaaaa, in smo doma. Le, kaki si? Pip. Pip, si se že naštrihal ti z kredami tvojimi. Doma smo, prišli smo iz bleda. Nismo še revni, ker nismo zapravili toliko tam, ker je zelo drago. Cel dan nismo nič za jesti kupili. Se sončiš, prij, gremo. Gremo risati, kaj bomo delala. Kaj je to? Mjav. O, mjav. Kaj boš narisal? Hitro nariši, na. Nariši mjav mjav. Nariši mjav mjav. Kaj je to? Mjav mjav? To je mjav mjav? Be. A to je be. Zdaj vam še imamo pa nekaj za pokazati. Twist shake. Unboxing. Ja. Dobila smo Rika, danes smo dobila paket iz Švedske. Poslali so nam ga pa Twist shake. Imeli so prošnjo, da če oni lahko nam pošljejo kot Kiki Familyjo stvari za dojenčke in za otroke. To je za Liama in za prihajajočega otroka. In mi dva bomo zdaj reviewala njihove izdelke. 50% imajo znižene čiste izdelke. Če bote pa vpisali Kiki Family 55, bote pa dobili 55%. Splača se. Ja. 55% popust. Začnemo s prvim produktom, ko so nama ga poslali. To je hladilna torba. Še predalčke ima notri. To bo fajn za poleti, ko bomo šli na morje, pa tudi. A, pa tudi notri tudi. Predalčkov ni, da ni. Pa še, če grete zdaj na njihovo spletno stran, twistshake.com, 55% znižanje, če vpišete kupon KIKIFAMILY55. Več kot pol za stojnjo dobite, če zdaj grete kupit. Mi v bistvu tega nismo kupila, zatega, ker pač jim delamo reklamo in so oni tam to nama šenkali. To je... Nanika! Nana! Za Liamčka, to je tisto, veste, ko dojenčkom kupite, vsi starši, ko vete, to je obvezno must to have. Obvezna oprema, ko gre spod ali pa... Če uporabiš kodo Kiki Family 55, imaš 55% popusta. Skoraj za stojnje. Le, kak je, prav luškan je. Kak je te, ja. Ice packs, to je pa za hladilne torbe. A, to pa daš matri. Ja, to daš prvo skrinjo, daš zamrzniti, v bistvu pa lahko v hladilno torbo nadevaš, pa ti hrana ali pa pijača, kakoli pač na ti hladno ostane. To je tak, vse vete, tiste ponovanje, tiste modre, tiste debele modre. Debele, to je pa taka seksi, činke, tinke.
spate, kam češ? Pa te tavje. To so pone squeeze bag, se reče, da so ko stisneš vun za stisnat. A, notri daš, ko... naliješ sokeca? Ne, veš kaj, to je v bistvu za smutije, za tisti starši, kjer kašice delate otrokom, ker imate bolj male otročke. Im kašico lepo zmlejete, pa nadevate tu notbo, pa si otrok to ven stiska, pa sam jele. Tri različne flaške, to bo zdaj fajn prišlo, poštev pri dojenčki, ker pijam se živ. Za različne velikosti, za različne starosti je to. Evo, to tale mala kjutka, prav futuristična. Ja, ful tak. Wow. Dizajnerska, pa si pogledal? Ne pozavit, 55% popusta, Kiki Family 55. Tri različne na izbiro, v večjih različnih barvah seveda, kar smo rekla, naj pošljajo v modri barvi, ker je fantek. Ful velik barve je na izbiro, ni zdaj samo roza pa modra, ampak imate ful vzorčkov pa tega še na njihove. Kar ite si pogledati na spletni strani. Wow. To pa je pladno. Tole pa je ful zgleda, ful fajno. Ja, krožnik pa pladni je. Pa ne, da si nikamo. Sedete, kak so otroci, ko krilijo pa mečejo vse posod. In to je ful fajna zadeva, da se navozi, da je ostane na mesti, pa lahko lepo je. Evo pa še krožnike, gor pripopan. Uo, ko se klinje to. Ja, guma je, tista veš lepljiva guma ta. Pudn, ali kaj bi rekel, se da gor, pa se pa vzame krožniček, mu lepo ti nadevleš, daš takle gor, pa kreneš, daš gor, pa kreneš, pa je locked and loaded. Pa še prime se gor. Holy komoli. Ne moš dol cukniti, tako da če jaz ne morem dol cukniti, tudi malo nov cukno. To je lahko tako dol zapreš, evo. Pol moš še pa dol zapreš, ne more jesti. Tak ne moš dol tipniti, ker je vakuum na sredini, ne? In če pa v bistvu tak samo nareš, pa gre čist na izje. To pa mislim, da so vsi izdelki tule, ko smo jih dobili. Lijem, že tako je nekaj stvari v meso. Tak da vso zahvalo Twishake-o, ite jih počekirati, tako smo rekli Kiki Family 55. Vpišite kupon in dobili bote 55% popusta na vse izdelke. To je za vse starše, priporočamo tote izdelke. Niso kuj tak neki, ne bi delali reklame za brezveze, če ne bi bila tota kvalitetna firma. Res, pa še zdaj imate popuste. To je bilo zaenkrat to, hvala, da ste gledali naš vlog. Naročite se na naš kanal, lajkajte, komentirajte in vidimo se kar kmalo. Do takrat pa ne pozabite početirati kikifamily.shop. Vidimo se, ajde, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.